Živijo, Daniel, pogovarjamo se takoj po prihodu z odra, prvi vtisi. Super, vtisi so krasni. Nastop sem opravil tako, kot sem si ga zamislil, kot sem pričakoval. Nobenih presenečenj ni bilo. V bistvu presenečenje je bil ta, da sem dobro opravil svoj posel. In v bistvu na nek način izpolnil želje Braneta B. Kastelica iz drame, če se ne motim, je že želel si na nek način ta nastop. You can leave the hat on. Ja, Branec je to želel, da Joe Cocker bi radi slišal v polfinalu, in to je bila tudi ena mojih obljub. Čeprav Branko se je pa drugače predstavljal mogoče, da bi mogoče zdaj kaj drugega zapel, ampak čeprav bi to z veseljem lahko pokazal. Repertoar imate bogat, ne? Imam bogat repertoar, zato v bistvu sam mislim, da ta komad je najboljši. Običajno po nastopih letijo na oder medvedki, ključi od sob, spodnje perilo. No, do zdaj še niso na oder prileteli. Nobeni takele medvedki. Danes sem sicer pričakoval, da bo kakšne tangice priletele, ne? Tako v stilu Toma Jonesa, recimo, ne? Ja. Ampak nič koga. Tudi medvedke bom potalil. Nastop je bil bistveno bolj bogat scensko, kakor v drami. Sem pa opazil, da je malo denarja zmanjkalo, mladinki sta bili blazno pomagljivo oblečeni. Ja, to je pa verjetno Cokerjeva prepoznavnost, da ima lepe plesalke okrog sebe. Tako da, zakaj bi jaz zdaj drugač, če ga že imitiram? Vi imate izkušnje z glasbo, se praktično ukvarjate celo življenje. Kje kako tako na kratko v 3 stavkih? No, jaz sem glasbenik, ki sem igral že z raznimi zelo poznanimi bendi, pa manj poznanimi, pa ne bi zdaj našteval preveč. Kakšnega znanga mogoče? No, recimo Gugu, trio Gugu. Nastopil sem veliko v Franciji, veliko izkušnje sem dobil. Moja, recimo, 155 dni trajajoča obveza, vsakodnevna, brez pauze, mi je dala kilometrino, in to 3 leta. Potem pa sem začel nastopati sam, večina, občasno tudi s kakšno pevko. Ravno zdaj v poletnem času prepevava že 7. leto v Ankaranu. Upam, da to lahko poveste. Ja, lahko. V Adriji, ko sem malo v Ljubu, če se bo dalo. Tako da... Pa ja, direktor, zna delati. Kako dobri ste v tenisu? V tenisu? Ja. Hči je namreč znana igralka. Ja, Petra Rampre. V bistvu v tenisu bi lahko rekel, da sem dober, ampak bolj... V dvojicah, mogoče v dvojicah, če je hči zraven. Ne, bolj teoretično. Hči nikdar ni zmarala z menoj tenisa igrati, ker me je že v osnovi prekosila. Dovolila me kdaj pa kdaj, da sem jih žogce podajal. To je bilo pa tudi vse. Ampak teorijo pa, glede na to, da sem na teniških igriščih preživel ogromno let, pa mislim, da poznam, čeprav zdaj se mogoče že tudi teorija malo menja. Kako se dobi ta hrapov kokerjevski glas? To so leta prepevanja, ali je treba tudi, ne vem, vsak dan popiti malo kače sline, pa pokaditi 10 cigaret, pa tako naprej? Jaz mislim, da kdor zna imitirati Cokerja. Jaz znam imitirati Julija Iglesiasa, recimo, ker ima popolnoma krasen, lep glas. Znam imitirati Oliverja Dragoviča, ki mi sicer tudi hrapov glas. Pa kaj jaz vem, Robbie Williamsa, nima nič hrapovega glasu, pa mislim, da mi to kar uspeva. Ampak jaz sem v Franciji veliko igral in so me gori klicali Monsieur Joe Cocker. In to se mi je nekako prijelo, in tudi Slovenci, ki so ta Val Thorens hodili, so me tukaj videli, pa so rekli, da je ta komad You Can Leave Your Hat On, to je najboljši. Drugač pa jaz pojem veliko komadov od Cokerja. Po kaj ste prišli na talent? Na talent sem prišel se absolutno pokazati, ker bi bilo žalostno, da se ne bi, kljub temu, da mi je ogromno dobrih, zelo znanih slovenskih glasbenikov pove, pa kje si ti, tebe ni nekje. Ampak jaz tezgam, jaz delam, pač preživljam
imamo se vsi s to mojo glasbo in moram veliko delati, ne, in nimam časa za... No, ampak niste samo terasni bend, dejansko imate tudi svojo muziko, delate nekaj malega, ne? V bistvu zdaj samo eno skladbo imam svojo, no. Ampak s tem se Samo eno posneto ali samo eno napisano? Samo eno posneto. Napisanih je še kaj v predalu? Napisanih ni. Ne še? Ne, ravno to hočem reči, da nimam časa, da bi sploh delal, ker igram 120 krat na let in petek pa sobota, pa kdaj še v tednu, ne, jaz do srede k sebi ne pridem, ne, ker imam špile po 10 ur dolge, lahko tudi, ne. Hvala za tale pogovor in pa če ne prej se vidimo enkrat polet v Ankaranu. Ja, to bi pa zelo želel. Okay.